Pozdravljeni. Veseli nas, da ste tukaj. Najprej moramo razčistiti eno stvar. To, kar boste slišali v nadaljevanju, ni nič novega. Ne predstavljam nove ideologije ali izmišljene filozofije in ne razglašam nečesa, kar še nikoli ni obstajalo. Moja naloga je v resnici precej preprosta, a hkrati zahtevna. Zbiram in povezujem. Sestavljam koščke modrosti iz različnih kultur, tradicij in perspektiv ter jih prepletam v smiselno celoto. Te resnice so obstajale dolgo pred nami in bodo obstajale še dolgo potem, ko nas ne bo več. Zato ne verjemite ničesar samo zato, ker jaz tako pravim. Raziščite in preverite sami. Jaz sem tukaj zgolj kot posrednik znanja, ki je vsem dostopno, če ga želimo iskati. Naslednje, kar želim pojasniti, je moj slog in ton. Morda boste opazili, da bodo moje besede kdaj zvenele intenzivno, ostro ali celo bojevito. Razlog je preprost. Resnica, izrečena v svetu zgrajenem na laži, ne pride kot šepet. Resnica udari z vso silo. Kdor se posveti razkrivanju prevar, hitro spozna, da njegov glas ne more ostati mehak in ravnodušen. Moj ton bo morda na trenutke strasten in nepopustljiv. Vendar ne zaradi užaljenosti ali ega, temveč zaradi moralne dolžnosti, ki jo čutim, dolžnosti, da spregovorim resnico ne glede na posledice. Ko enkrat prepoznaš manipulacijo in dojameš, kako globoko je družba zavedena, je skoraj nemogoče govoriti hladno in brezbrižno. Zato vas prosim, da močnih besed ne zamenjate za agresijo. Za ostrim nastopom ni zlobe, temveč nuja. Govorimo o resnih stvareh, ki zahtevajo resen pristop. Ob tem pa imam dve prošnji, ki vam bosta pomagali lažje slediti in sprejeti informacije. Prva prošnja. Osredotočite se na vsebino, ne na govorca. V naši kulturi smo preveč navajeni obsojati glasnika, namesto da bi poskušali razumeti in presoditi sporočilo. Morda vas bo moj način govora motil, vendar vas prosim, da se osredotočite na bistvo povedanega. Ni pomembno, kdo resnico izreče, temveč ali ta drži. Ne dovolite, da bi morebitni predsodki do mene zasenčili pomen idej, ki jih predstavljam. V današnjem svetu pogosto prevladujeta podoba in osebnost, a tukaj smo zaradi vsebine. Če vas kaj sprva zmoti, se vprašajte zakaj. Je težava v vsebini ali zgolj v načinu, kako je podana? Druga prošnja je, da zadržite takojšnjo čustveno zavrnitev neprijetnih informacij. Naravna človeška reakcija je, da neprijetno informacijo zavrnemo, še preden jo zares slišimo ali razumemo. Ta nagonski obrambni refleks nas ščiti pred nelagodjem, hkrati pa nam lahko prepreči učenje. Če naletite na trditev, ki se močno razlikuje od tega, v kar ste verjeli do zdaj, ne reagirajte takoj z jezo, posmehom ali zavrnitvijo. Najprej premislite. Vzemite si čas, da informacijo preverite ali prespite. Šele nato se odločite, ali jo boste sprejeli ali zavrgli. Zavedam se, da bodo nekatere teme težke in bodo morda sprožile močna čustva. To je povsem razumljivo. A kot sem že povedal, resnica včasih boli. Sama neprijetnost informacije še ne pomeni, da ni resnična. Pogosto velja ravno nasprotno. Obe oviri, usmerjanje pozornosti na govorca namesto vsebine in nagla čustvena zavrnitev, sta močni prepreki na poti razumevanja. Če jima podležemo, se lahko odpovemo spoznanjem, ki vodijo v prebojenje. Zato jo moramo prepoznati in preseči. Ko slišite nekaj, kar vas razburi, se vprašajte, kaj me pravzaprav moti? Ali se morda oglaša ranjeni ponos ali strah? Resnica pogosto rani naš ego, ker spodkopava predstave, na katerih gradimo svoj svet.
Ko te občutke prepoznamo, jih lahko obvladamo in nato mirno razmislimo o sporočilu. Na tem mestu pa bi rad poudaril še nekaj. Ostanite z nami do konca. Informacije, ki jih bom predstavil, so kot koščki mozaika. Šele ko so vsi na pravem mestu, se pokaže celotna slika. Če bi poslušali le del in odšli pred zaključkom, obstaja nevarnost, da vidite le fragmente, ne pa celote. Prebujenje ne pride iz enega samega dejstva ali stavka, temveč iz prepleta številnih niti dejstev, načel in izkušenj, ki skupaj tvorijo širšo zgodbo. Posamezna nit morda nima jasnega smisla, ko pa se vse prepletajo, se izriše sporočilo. Zato vas prosim, da če ste se že odločili biti tukaj, ostanete z nami do konca poti. Dajte si priložnost videti resnico v celoti, ne le njenih drobcev. Če povzamem, ničesar vam ne vsiljujem, zgolj spodbujam odprt Želim, da vsak presoja informacije na podlagi njihove vsebine, ne glede na moj slog ali začetni odpor ob nepričakovanih trditvah. Naš cilj ni zgolj strinjanje ali nestrinjanje, temveč razumevanje. Tudi če se slišano sprva ne ujema z vašimi prepričanji, je vredno premisliti, preden to zavrnete. Navsezadnje si vsi želimo priti do resnice. Pred nami so temeljne resnice o človeški percepciji, nevednosti in zavedenosti, ki jih bomo razčlenili korak za korakom. Osredotočite se na bistvo, presezite prvinski odpor in ostanite z nami do zaključka. Tako boste iz vsega, kar sledi, potegnili največ. Zdaj pa se pogumno podajmo v globino osnovnega problema, ki pesti človeštvo, v iluzije percepcije in v nevednost, ki nas drži v temi.